Dobro jutro, dober dan, dobrodošli, dragi prijatelji, dragi dobronamerniki, dragi poštenjakarji, dragi dobričine in pa vsi, ki na redni bazi poslušate vsebine, ki se delijo na različnih kanalih znanja za življenje, z namenom tega, da poskušamo vsem, samim seb in pa vsakim posebej na en tak lep, kvaliteten način poskušati dvigniti vrednost, moč in pa kvaliteto življenja. Tako da, hvala vam, da imate takšen lep okus za posluh tem, na katere na redni osnovi govorimo. Če boste imeli karkoli vmes danes dodati, zakomentirati, ker je tema precej praktična, aktualna, živahna, se prosto kadarkoli vključite, angažerite. Zraven, naslov današnje lekcije je, družba bi morali voditi modri, pošteni in sveti ljudje, ne pa trgovci, oportunisti in pa javno mnenje. Predno pa začnemo z lahkotno praktično filozofijo, bomo pa zapeli eno izmed starih oziroma večnih mantr. Namo Bhagavate Vasudevaya, Namo Bhagavate Danes vodijo družbo, kdo, draga ekipa, kdo vodi družbo, zato rekli, ohoho, evo jih, postali so politični, smo vedeli, slej ko prej, začenjali so z nekimi temami o odnosih, o komunikaciji, o vzgoju otrok, o ženskah in moških, postanje magnet za zaposlovalce, čustvena inteligenca, intuicija, šesti čut, vedeli smo, da imajo politične aspiracije, je tak, vedeli smo, evo ga, politolog mednarodnih odnosov, vedeli smo, da slej ko prej bo strmel po oblasti. Zakaj o tem govorimo? O tem govorimo zato, ker vidimo, da nas je družba prinesla v neke čudne čase. S tem, da povejte mi, kdaj ima družba datum rojstva, osebni podatki, astrološka karta, kje, kdaj se rodila, krvna skupina. Ker velikokrat radi rečemo, ja, družba je taka, država je taka. Draga ekipa, družba, država, to smo vsi mi skupi. To smo vsi mi skupi. In kadarkoli je govor o tem, da je družba degradirala, je to znak, da smo mi del vsega tega. In inspiracija za današnjo lekcijo je prišla, odpreš okno, pa nekako hitro pomisliš na to, da se da kaj pomisliti o stvarih povezanih s tem, kjer jih bomo tudi danes govorili. Drugače bi pa začel s tem, da bi prvo izpostavil, da niso vsi na oblasti barabe. Niso vsi barabe. Ena pesem, ki sem se danes pel zjutraj, je Vračam se domov, zrak je poln pomladnih toplih vetrov. Vrkov razeleni tisoč rožic, ob potih cveti najraje bi zapel. Zakaj to pesem pojem? Ne zato, ker bi šel v posavske hrime, ampak zato, ker verjamem, da malo po malo z vsakim dnevom sprot, ko kaj novega se naučimo življajo, kaj novega spoznam, kaj novega začutim, kaj novega dojamem, imam vedno bolj občutek, da je to ena taka zelo domača, zdrava miselnost, ki pa se ne rojeva zdaj, ker tak nekje z lufta padl, ampak mi je veliko pomoč spoh preučevanje spisov,
katerega bi rad tudi danes pošpejal v enega izmed njih, to je Šrimat Bhagavatam, ki je povezan s citatom Sokrata, katerega stih bomo tudi prebrali malenkost kasneje. Vers v Šrimat Bhagavatam pravi takle. Om namo Bhagavate Vasudevaya, Tat tranaya shrijas chasman dohshaha shrat sahashrapat hridayam tasya hi brahma kshatram angam pratchakshate. To je vers 3.22.3. Bom dodal povezavo do tega verza v sekcijo komentarja, da lahko tudi v originalu pogledate, kaj je to za ena. Kaj je to za ena reč. Uvidni bi lahko še en drug vers našel, sem ga glih kar kliknil. Tako da. Ja. Tri verze imam, katere bi lahko bral. Lahko se danes malo več časa vzamemo, če ste za to. Eno dobro, eno urca, cerka. In prvot verza pravi takle, evo. Prevajal bom iz angleščine v slovenščino. Za zaščito svečenikov je tisočo nogo, the thousand-legged supreme being created us, the kshatriyas, from his thousand arms. Hence the brahmanas are said to be his heart and kshatriyas his arms. Ampak mislim, da bo boljše, da govorimo iz enega drugega stiha. Ta pravi pa takle. O gospod, ti si vsevišnji direktor Supreme Director, vsevišnji usmerjevalec brahmanske kulture. To, da smatraš, da so brahmane na najvišji poziciji, je tvoj primer za počuvanje ostalih. Dejansko si ti ta oseba, katero se naj bi častilo, ne pa zgolj ali učitelje, ali učenjake, ali trgovce, ali kšefterje, ali kogarkoli ostalega. Ampak dajmo, se pravi, poanto probati tudi stihov, iz katerih berem. Dajmo še tega le prebrati. To je pa vers 4.17.9 Šrimad Bhagavata. Pravi takole. Veliki modrec Maitreja je nadaljeval. Moj dragi Vidura, v času, ko je bil kralj Prito okronan strani velikih modrecev in brahmanov, in ko je bil označen za zaščitnika vseh državljanov, takrat je bilo pomankanje žitaric. Državljani so dejansko postali koščeni zaradi stradanja. Zatorej so prišli pred kralja in ga obvestili o tem, o njihovi pravi situaciji. To je Bhagavatam, to je vers iz enega spisa starega, ki je bil izgovoren ravno v situaciji, ko so bili državljani v zelo, zelo, zelo težki situaciji, kjer je bilo na svetu veliko pomankanje držja, veliko pomankanje hrane, veliko pomankanje svoboščin in pa velik, velik, velik žlehnove, kar lahko vidimo tudi v sodobnih časih. In Sokrat je v spisu, katerega sem danes objavil tudi na Facebook, lahko ga preberemo, zapisal pa takle. Družbo bi morali voditi modri in sveti ljudje, ne pa trgovci, oportunisti ali javno mene, to je bil moj dopis. On je zapisal pa tak. Demokracija bo plačala za to, ker bo skušala ustreči vsem. A poznate koga, ki je uspel vsem ustrešiti? Ugoditi. Drage mame, imate doma, štirje ste doma, si pravi mož, dva otroka, pa sestrce na poti. To bi pri nas tak, recimo. Bili smo štirje, imam mlajšega brata eno leto od mlajšega od mene, sestrco mlajšo 11 let od mene, pa krasnega očeta in pa ljubečo mamo. In če poskušaš vsem ugoditi, ali za mizo, ali v tem, kam gremo na izlet, je včasih to precej velik izziv, ker eden bi šel brentanost, vinograd, eden bi šel kosti nabirat, eden bi šel pogobe, eden bi šel košarko, ena bi šla pa tenis. In zdaj, kaj narediti? Imate kako idejo? Zato rekli, pa sem onda pa res, da je treba ustreči vsem. Imam da naloga ljudi, da se vsem ustreži, eto. Absolutno je dobrodošlo delati na temu, da se poskuša čim več ljudem ustrešiti. Ampak v prvi fazi je dobro vedeti, kaj ljudje spoh hočejo, kaj ljudje spoh rabijo. Ker človek, ki ne ve, kaj rabi, ampak deluje sam na bazi tega, kaj hoče, je sam svoj sovražnik. In tudi starši, ki poskušate ustrešiti otrokom v vsem, ste njihovi sovražniki. Politiki, ki želijo ustrešiti
podanikom v vsem, še posebej v volilnih kampanjah, so naši sovražniki. Partnerca, žena, ki želi moškemu v vsem ustrešt, sploh če ta moški ni kvalificiran, če ni kompetenten, je njegova in on je hkrati njen sovražnik. In zato pa rekli, čaki moj, kaj pa treba narediti? Ne? Ena izmed minusov poskusa konsens v družbo spraviti v tem, da so odločitve izrazito počasne, da traja leta, preden se ljudje kaj zmenijo, plus, ker smo ljudje eden bolj, eden manj žleht, velikrat zelo, zelo, zelo dolgo traja predno, oziroma so ogromni stroški s tem nastali, kjer poskušamo vsak, željam vsakega ustrežiti in pa koliko je vam v redu to, da o vaših odločitvah se prav tega, evo, primer, konkretna situacija, zdravstvena situacija, koliko vam je ok, da ljudje v tem odločajo, ki dejansko zelo slabo poznajo in farmacijo in medicino in psihologijo in modrost in zakone usode, zakone karme. Da se hitro en zakon da ven, aha, lejte, takole pa takole je in takole pa takole bo, vsi morate to slediti. Koliko vam je to v redu? Rekli bote, Bože moj mili, tole nizem kamer. Kjer se ne poznajo dolgoročne neke indikacije tega, kako je s čim, kako so stvari povezane. In zakaj to govorim? Zato, ker verjamem, da naloga, da je demokracija, pravopat je pred leti, pravopat je komentator literature, ki mi je ekstra blizu, zelo priporočam, velikrat narobe ali pa površno razumemo učenja, katera je tudi sam poskušal dati, ker jih smatramo za ali sektaška, ali vzhodnjaška, ali hindujska, probite globoko esenco vsebin, kjer jih je govoril zajet. Če se vam njegova učenja nerazumljiva, če se vam zdijo, da preveč govori samo Krišna, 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 probite njegove interpretatorje pogledati. Brat, probite Bhakti Tirtho prebrati, probite prebrati Trsunova, da vidite, kaj je dejansko želel s kakimi stavki, citati znotraj konteksta omeniti. In on ni, ti podrazno ni priporočil, da bo v svetu diktatura, ker spet, vedete, koliko slabih stvari so diktature v preteklosti povzročile, imamo vsi še spomine sveže, ne, nekje se še danes ljudje, vidite, spominjajo ogabnih zločinov, ki se jih delajo določeni slavni diktatori, katere so nekateri oboževali, večina jih je pa sovražila, zakaj? Zato, ker ni nihče deloval v zares vrhovnem ali pa višjem interesu. In modrost recimo uči, da demokracija ni najboljša možna oblika vladavine, ampak uči, da naj bi družbo vodili modri, oziroma sveti ljudje, ki pa ne delujejo po lastnih hibah, ampak preučujejo, se pravi modrost, preučujejo vrhovni interes, kakšen je, vrhovni namen življenja sveta, planeta, človeškega bitja in poskušajo skladno s tem vse odločitve usmerjati. Hkrati pa baza ni neka ustava, ki se jo je samo človek zmislil, ne, in napisal na bankovec In God we trust, se pravi pogaza upamo, hkrati pa že 200-250 let sprejemamo izrazito materialistične, ateistične in pa zlobne zakone. Veliko, marsikerga izmed njih. In zato je v spisih rečen, da je idealna priporočljiva oblika vladavine duhovni komunizem, da je rekli, oh, lega, komunista, ne, smo vedeli, ampak ne komunizem, kjer je v središču Josef ali pa Vladimir ali pa Maršal, Josip, ampak komunizem, kjer se upošteva psihofizično naravo človeka, kjer se upošteva naše inklinacije, naše tendence, kjer se upošteva, da nismo samo ljudje na tem svetu, ampak tudi živali, rastline in so tudi one del nas, del državljanov, države, v kateri smo. Država ni samo država, Slovenija, Hrvaška, ampak je cel svet je država. Cel svet je naša država, naš dom, lahko temu rečemo. In bi ne za vse se naučili poskrbeti. Kjer pa je v tem podnarekovaju duhovnem komunizmu v središču? Ne, se pravi, moj je pa tvoj interes, ali pa delavski interes, ali pa interes trgovcev, kar je bilo v kapitalizmu, ampak svet interes. Se pravi, v središču je svetost, modrost, plemenitost, poštenje. Ja, kak pa to veš, kaj to je le, kukaj različnih religij, kukaj različnih poti, preučuj bistvo, esenca vseh religij. Ki pa pomeni kaj? Postati miren, postati zadovoljen, postati ozaveščen, med osmišljeno življenje in pa biti ponovno povezan religare, latinica, za vsemi, še posebej, samim seboj in pa tudi v odnosu do vsega, kar je okrog nas.
In najlažje pa je, če takšen sistem usmerjajo sveti modri kralji. Zato vidite tudi v krščanstvu, v Bibliji celo so zapisi o kralju Salomonu, čisti primer tega. Oseba, ki je bila na najvišji nivoju odgovorna, ki je poznala resnično psihologijo ljudi, dobrobit človeka in ostalih in delovala skladno s tem. V Mahabharati so še bolj jasni primeri opisani v zgodbi kralja Judištira. Najverjetno plemenita čista oseba. Recimo Ananta Vijay Das je v sanskritu, Ananta Vijay je to, kar je meni je dal en izmed učiteljev, oziroma učitelj mu je takšno ime, to pomeni neskončni zmagovalec, hkrati je pa Das pomeni sluga, sluga neskončnega zmagovalca, Ananta Vijay je pa školjka, v katero je pihal Judištir in Judištir je bil pa znan po temu, da je širo in da je izrazito ščitil zakone darme, zakone neke nravstvenosti, rečejo Rusi temu, prvot pravi bi bil zakone nekih naravnih, zdrav, razumskih smiselnih stvari. In vsak kralj, vsak vladar, vsak oče, vsaka mama ne bi poskušal, vsak od nas v končni fazi, ne bi poskušal te stvari slediti. Jaz sem velikrat vprašal učitelja, kaj narediti, če višji zakon pride v neskladje z državnim zakonom, kjer ga poslušati. Ker ga poslušati. In tako so mi odgovorili, da so naravni zakoni dejansko naša kolektivna karma, preko kjere mi dobivamo pokepi, zato ker smo nekje nekoč ali planet izkoriščali, ali pa en drugega izkoriščali, ali pa sam ve sebe izkoriščali. Kar ne pomeni, da bomo se samo klanjali, pa sledili slepo, kar koli se reče, pa kar koli se napiše, ampak da bomo probali ponovno spet poskušati začeti slediti neke intuitivne, srčne in hkrati više zakone. Pravi naprej Sokrat, reveži bodo želeli premoženje bogatih in demokracija jim bo to dala. Aleksandar Hakimov rad reče na lekcijah, da ni potreba vseh nas biti bogat. Da ni potreba. Danes, ker sledimo na oblasti kapitaliste, njihova potreba je, se pravi trgovci, vajšja izraz v sanskrtu. Zato modrost učijo, da imamo 4 vrste ljudi. Oziroma, ljudje, ki imajo trenutno, ki izražajo inklinacije po 4 stvarih. Prva so eni, ki jih zelo znanje zanima, druga, tisti, ki jih oblast zanima, pravica, moč, tretja, tiste, ki zanima profit, biznis, kšeft in pa četrte, tiste, ki jih zanima varnost. In učenjakov ne zanima bogatstvo. Pravih učenjakov njemu je vse. Ali donacija je, ali plačajo, ali ne plačajo, nobenega problema. Tiste, ki so na oblasti politiki, njih tudi ne zanima hudo oblast, bogatstvo. Hkrati pa rabijo biti podprti finančno oziroma preskrbljeni, če želijo na kvaliteten način vladati, da ne bojo podkupljivi. Zato so bi včasih kralji zelo bogati, draga ekipa. Zato so bi kralji bogati, vete zakaj? Da niso bili podkupljivi trgovcem različni. Danes pa, ker imamo na političnih položajih ene, ki pridejo tja žepe filati, so pa zelo lahke tarče podkupljive. In zato so bili kralji včasih bogati. Da jih ni mogel vsak, ki je prišel z raznimi delnicami, položnicami pa s kriptovalutami, takoj hitro podkupiti. In tudi zaradi tega so imeli nekateri več žena kralji včasih. Ker je bil veliko več menihov, kot jih je danes. In da niso žene nekatere same ostale, če niso tega hotle, so lahko, če so same to potrdile obvezno, se poročile z nekom, ki je mogoče še kakšno ženo imel, ampak pod pogojem, da je za vsemi enako kvalitetno ravnal, plus to so bili večinoma zgolj in le kralji, ne pa tamle eden, ki je želel izkoriščati kogarkoli. Delavci praktiki praviloma nimajo potrebe po ne vem kakvem bogatstvu. Sto pazili, veliko ljudi je bogatstvo pokvarilo. Jaz sem enega znanca, ki je pred leti dobil v zelo kratkem času $170,000. Prej resnično dobričina bil, prav najverjetno dober človek. Po enem letu, vete, kaj se je z njim zgodil. Grozna, grozna, grozna rastor. Včasih je bilo celo tak, da so delodajalci ali pa kralji, da so plačevali uslužbence tedensko, ne mesečno. Tedensko, veste zakaj? Jaz sem enega prijatelja isto, ki ima firmo malarije, se pravi pleskanje, fasaderstvo, je tudi vsak teden dajo svojim denar. Kaj mislite zakaj? Ne vsako let, ne vsak mesec. Ker če me enkrat na mesec dal, ne vem, 1000 evrov, so ga hitro zapili nekateri. In je rekel, boljš, da jim dajem tedensko, po ne vem, toliko pa toliko,
da je, ne bo, zdaj te rekli čak ima, kaj to zdaj pomeni, da ne smem denarja prijeti. Nisem tega rekel. Pravim pa, da ne bi družbo vodili modri ljudje in pa sveti ljudje, ki ne bi v prvi fazi ščitili nas pred samim seboj. To pomeni pred našimi lastnimi glavami, strahovi, travmami, požrešnostjo, pohlepom, pohoto in še čim. In pa v drugi fazi pred oblastjo samo. Danes oblast ne dela ne prvega, ne drugega. Ne ščiti nas pred nami, ne da nam izobrazbe v šolstvu, kako s svojimi čustvi delati, kako s svojimi mislimi usmerjati, kako na nas vpliva hrana, kako na nas vpliva čas, zvok. Tega nam ne dajo. Starši nima tega znanja. Ne dajo nam znanje o tem, kakšna hrana je smiselna za človeka. Ampak kam pade, kaj zraste, kaj se oglašuje, kaj je veliko, kaj je pečeno, kaj je krvavo se je. Človek na račun tega zboleva. Ker neprave stvari na neprav način uživa. In preko gledanja, in preko poslušanja, in preko okušanja. Niti podrazno pa nas ne ščitijo pred samim seboj. Oblastniki. Kar se vidi v tem, da so davki neverjetno visoki, v vedah je rečen, da davki države so upravičeni, če država ščiti. Ščiti ljudi, ki so v tej državi. To pomeni, da jim da možnost delati, da jim da izobraževanje pravo, da jim da pravo znanje. Zato rekli, kaj narediti, ne, če vsega tega ni. Rekli, jaz to vse vem, ne, pešec, hvala, da si povedal, ne, fino, malo, ono, začetek uvoda. Rešitve iskati, kaj zdaj narediti. Se pravi, vidimo, če bomo samo čakali pred parlamentom, pa metal gor jajce, pa paradajze, pa še ne vem kaj. Treba je pokazati zobe, če se nas izkorišča. Podpiram, ne podpiram nasilja nikoli, nepotrebnega. Pravim pa, da je treba pokazati zobe, ko se človeka izkorišča. In prvi, ki bi naj to naredili, veste, kdo so? Prvo, ko oblast izkorišča ljudi, naj bi učenjaki pokazali zobe. Zato sem vesel, imam nekatere prijatelje učitelje v šolah. So v zelo težki situaciji, ampak sem vesel za njih. Veste zakaj? Ker sledijo tisto, kar je treba, pa tisto, kar je prav. Čeprav za ceno tega neverjetno trpijo, zato sem vers iz Blagova tam prej prebral, pravi učenjaki naj bi ščitili državo v obliki tega, da vladari ne delajo neumnosti, tako da njih kontrolirajo. Vladari, kralji, naj bi pa ščitili ljudi tako, da učenjaki, filozofi, psihologi, teozofi, pa še ne vem kdo, ne govori neumnosti po Facebooku pa v šolah. Zato rekli, pa kuk se pa pol ve, kaj je prav, pa kaj ni, bere se modrost, bere se spise, bere se vede, ki pomeni vedeti, znati vede. In zato, vidite, danes preprosto cilj življenja, zato ker so na oblasti kapitalisti, je postal vseh nas kapital, ki je njihov cilj. Ampak kapitalisti so zgolj mali delež ljudi. Večino zanima varnost, naravno življenje in nosi lepi, to je to. Ene zanima znanje. In mi slepo sledimo to, kar oni delajo. Zato smo rekli, kaj narediti? Probati svoje življenje znotraj danih okoliščin elegantno organizirati. Izobraževati se vsako jutro, kakšno tako predavanje poslušati, v takem duhu. Narediti kaj za dušo, narediti kaj za druge, narediti kaj za telo, raziskovati. In pa predvsem probati življenje na zdravem temelju postaviti, ne čakati na druge. Družba drvi v prepad, vidite to sami. In imamo dve opcije. Eni se izrazito hitro dvigate, zelo hitro v obliki znanja, v obliki dobre družbe, v obliki truda, v obliki iskrenosti, v obliki ponižnosti, v obliki poslušanja. Eni pa ekstremno hitro tonejo, v obliki pasivnosti, v obliki depresije, v obliki tesnobe. In pravi naprej Sokrat, mladi bodo želeli biti spoštovani kot stari, žene bodo hotele biti kot moški, tujci bodo hoteli staroselske pravice in demokracija jim bo to dala. Mladi bodo želeli biti spoštovani kot stari. Vidite, danes mladi, svem za primer iz Kanade, kjer je en fantek tožil svojo mamo, ker ga je rodila brez da bi ga vprašala. In iztožil milijon dolarjev, piše na spletu, nisem tega fanta spoznal osebno. In tudi iskreno tega citata Sokrata nisem v knjigah, najdel, ker nisem njegovih knjig bral, sem pa našel na spletu citat, jaz upam pa verjamem, da je verodostojen, tudi slučajno, če ni, zapisi, ki so napisani, so verjamem smiselni. In je dobil ta dečko. Vidite, kam pride, če človek nima znanja. Otrok toži mamo za milijon dolarjev. Kaj uči modrost? Da se vsak od nas, kot
oseba, kot duša, stalno nekje pojavlja. Od nas je podvisno, kako delujemo, kako funkcioniramo. Tudi vidite, če nam družba tega znanja ne da, ker da nas lahko v šahu drži, da nas lahko v nevednosti, zelo osko zavestje drži, kjer samo naše čutile poskuša spodbujati stalno. In nas preko tega držati, stiskati zadnje, ne rečem kaj. Smo v izrazito šibkem položaju. Zato sami pridobivati, raziskovati znanje. Znanje izrazito močno orodje, o tem je pisal Mandela, o tem pišejo velikani človeštva. O tem je Gandhi pisal, o tem Sokrat v končni fazi piše. Največja zaščita človeka je znanje, večja kot mišice. Mišica tam mogoče 2-3 komada lahko nabiješ, če imaš znanje pravo, življenjsko. Pomeni, da si na najvišjih nivojih podprt zaščiten. In na vseh ostalih. Tako da mlade je treba spoštovati njihovo individualnost, v obliki tega, da se jih zdravo usmerja, da se jim da navade močne. Ne bi smeli pa otroc postati kralji družine, draga ekipa. Mali diktatori, v velikih domovih to vidiš. Točno vidiš. V čem to vidiš? V ponosu zelo nezdravim. Mama dela nezdrave kompromise v odnosu z otrokom. Oče nima več nobenega rešpekta, tudi zato, ker si ga ne dela več na temu, da bi ga lažje bilo drugim izražati njemu. Zato mladi ne ga biksati. Glavna naloga otrok je spoštovati starejše, učiti se od njih. Hrati pa ne slepe stvari sliti, ampak spoštovati sploh. Iskati znanje, iskati poštenje, dobroto, srčnost in stvari povedane s tem. Naslednjo, žene bodo hotele biti kot moški, drage dame. Jaz tudi lahko delam. Jaz tudi znam kosit. Jaz vem, da znaš kosit, draga moja. Laksat. Ampak laksrca, BCS-ka, kombajn, nakladalka, pluk. A si res ti zato namenjena, draga Petra, draga Ksenija, spoštovana Ester in vse ostale. A ste res za to namenjene? Da boste hlode z Rokijem, Balboa premetavali sem pa tja? Pa Schwarzenegger v fitnessu premetavali gvihta gor pa dol? A ste za to namenjene? Nisem nikoli rekel in nikoli ne bom rekel, da ste za kuhinjo, samo. Nisem nikoli tega rekel in ne bom. In ker ni resnica. Ampak, drage dame, veste neprecenljive na področju odnosov, na področju psihologije, na področju dobrote, na področju nežnosti, ljubeznivosti, povezovanja ljudi. Tukaj ste neprecenljive. In dajmo tukaj prioritete pravilno postaviti. In ne se dati idiotskim oglasom včasih ali pa sporočilom subtilnim v videih, v filmih, v glasbi, kjer se proba na čude načine človeka na oblast riniti, kjer se proba na čude načine rušiti odnose nezdravo. In spet tukaj nima smisla se kregati, kdo je prej nazadoval, moški, ženski, vsak od nas. Imamo, evo, smo v situaciji, kjer smo. Včeraj sem zanimiv film gledal, Oktober, Sky, mislim, naslov po resnični zgodbi, zanimiva zgodba. Oče od sina je bil rudar in ga je stalno hotel v rudnik, ne spraviti, rudnik. Njegov sin je bil pa izrazito zaljubljen v zvezde. In vidite, kaj se velikrat zgodi, se pravi, če hoče oče sina v rudnik spraviti, na silo brez, da poskuša upoštevati tendence sina. Ali pa mama isto zadeva. Bo sin šel kam? Na luno. In če poskušamo otroke kontrirati temu, kar oni tudi naravi njihovi, potrebam, poslanstvu, misiji, bodo oni ravno kontra šli. Ravno kontra. Spet, ta fant je imel misijo, da je postane očitno preučevalec vesolja. Čisti vite brama na svečini kočenjak. Oče je bil praktik, delavc, in ni mogel razumeti dolgo časa, fanta. In hvala Bogu sta prišla. Vse vite, na dolgi rok, slava Bogu, se vedno vse stvari poštimajo. Samo na nas je, da se umaknemo nepotrebnem bičanju po hrbtu, ljudi okrog nas, svetu, življenju, karmi, usodi, s pomočjo tega, da začnemo malo znanje in pa razum svoj uporabljati. In leta grški filozofi so bili pod močnim vplivom še vzhoda, Aristotel, Sokrat, Platon. Zato so tudi tokrat dušo omenjali. Celo v krščanstvu se koncept duše na čud način včasih omenja. Da smo mi telo, ki ima dušo. Narobe! To ni prava religija v časopisi. To ni pravo duhovno znanje. Ampak očitno, da smo mi duša, ki ima telo. Kar vse spremeni, vse spremeni. Tujci bodo hoteli staroselske pravice,
treba je lepo se tudi do tujce obnašati, ker nihče, lete, nihče od nas ni tukaj domač pa tujc. Mi smo vsi tukaj tujci na tem planetu. Mi smo vsi gostje. Hkrati smo vsi domači v obliki tega, da smo familija, kjer se moramo naučiti en z drugim lepo delati. Je pa treba upoštevati, absolutno. Ko prideš v Rim, daj se prilagod ljudem. Ko prideš nekam na obisk, ne moreš kar tja prijeti, pa začeti ladljice premetavati, pa zgamate pa tle žlice, zgamaš pa tle glaže, kuk si to postavlja, ampak se probi malo prilagoditi ljudem okrog sebe. In to morajo spoštovati in kristjani, in muslimani, in budisti, in Hare Krishna, in katoliki, kdorkoli ne bi te stvari spoštoval. S tem, da je svet v središču dobrota, čistost, poštenje ali pa svetost. Ne? In tatovi in goljufi bodo želeli pomembne državne funkcije in demokracija jim bo to dala. Zakaj? Zato, ker bodo na bazi podkupovanja se na določene pozicije spravile na podlagi predvolilnih kampanj. Jaz pravim, ki sem živel še v domačem kraju. En mesec pred volitvami stalno jurčki postavljeni, kuhan vinček, pivo, nogometni turnirje. Pridite, se pršu pokazati, nekdo je malo lepo se nasmejo, je dal za enega, za eno rundo, ali pa za dve, ali pa za tri. Je lepo en koncert pripravil Severina, ali pa ne vem še, kjeri so prihajali. In narod ono, ni da ni. Narod ni da ni. Glejte, velikrat se vprašamo, zakaj imamo take. Pa ko pa vidiš, kakve odločitve te določeni isti politiki podpirajo. Človeka kar mine. In vsak od nas je politik. Mene je rekla velikrat babica, zakaj ne greš v politiko, Andrej? Se reko, mamo, vsak od nas je politik. Vsak od nas. Jaz vsem, kar kupim, s tem kažem, kaj podpiram. Če bom kupoval tam, recimo, ne vem, tobak, pomeni, da podpiram tobačno industrijo. Če bom kupoval tam pršut, pomeni, da podpiram klaunce. Če bom kupoval tam alkohol, pomeni, da podpiram to, da se narod opija, tako pa drugače. In zato tukaj lahko narediš marsikaj. Če bom kupoval stavne listke, pa loto, pa te neumnosti, ki včasih sem jih, pomeni, da podpiram goljufanje, laži, prevare ali pa hiter dobiček v družbi. In zato se da tukaj malo, vidite, vsak od nas politik, 50 komadov, ki lekcije gleda, začne, evo, začnemo denar drugam preusmerjati. Ljudi, ki je, včeraj sem gledal en prispevek na internetu. En nogometni igralec je bil včasih soigralec Ronalda pri Manchester Unitedu. In par let zatem je karjero pustil in danes pravi imajo ekološko skupnost, vegetarijanska hrana, predeluje mleko, delijo ljudem. Mleko je ahimsa mleko, ne ukradeno mleko od krav, ampak na družinski način se z njimi lepo dela. In se vidi, dečko sije na sliki. Sije. Eckersley mislim, da se piše. Eckersley. Tako da, dejmo tukaj, glede. Na tak način se delajo spremembe. Ko začneš drugače jesti, začneš drugače razmišljati, malo bolj jasno. Ko nehaš piti vodo iz pip, sploh če je to kakšna velika mestna voda, kjer je poln klora noter, pa poln še ostalih strupov, ampak rajiš kot to, kako izvirsko vodo. Jaz hodim ne izvirsko vodo iskati. Ko začneš hrano primerno tipu telesa jesti, kjer ga imaš, se ti um umiri, zdravje se ti izboljša. Ko začneš samo malo etiketo v odnosi spoštovati do starejših, do naprednejših, do se ti odnosi izboljšajo. Ne? In pa ko dojameš, da tvoj namen, tvoj cilj ni oblast, ne rabiš moči, ampak rabiš kemijo, rabiš povezanost. Ne rabiš bogatstva, rabiš potrditev. Rabiš varnost. Ne rabiš užitka, rabiš mir pa srečo. In danes vidite pa sistemi razni, preprosto užitek človeku, oblast, moč, kar je vse povezano, veste s čim? Ne s potrebami duše, ampak s potrebami ega. Eno od predavanj bomo pripravili čez čas, njegov naslov bo egologija. Dobrodošli na predavanje. To bom predvsem zaradi sebe imel, 10 par stvari povem, ker hitro pozabiš, se hitro obnovi ego, zelo, zelo hitro. In samo za potrebe ega, za potrebe telesa in za potrebe uma današnji svet in mi, kot aktivni participanti, funkcioniramo. Ignoriramo pa prave potrebe. Modre osebe delajo pa na čem. In za potrebe telesa poskrbi. Ga spočiješ, ga nahraniš, ga razmigaš, ga očistiš. In za potrebe uma, se pravi raznolikost v življenju. Umetnost, glasba, pogovori, intimna izmenjava s prijatelji okrog sebe.
Za potrebe razuma, znanje, kvalitetno, ne podatki gore, znanja, ki ga ne boš nikoli rabo v življenju. Praktično znanje. Kako biti miren, kako biti uspešen, kako biti materialno preskrbljen, kako biti zadovoljen. To je znanje, to je inteligenca. In pa za dušo kako? Dajanje, dobrota, duhovnost, modrost, svetost. To je pravo znanje. In naprej, in ko bodo lopovi in prevaranti končno demokratsko prevzeli oblast, demokratsko Hitler, draga ekipa, je prišel demokratično na oblast. Demokratično na oblast. Ker kriminalci in zločinci težijo pomoči, pravi politiki, pravi vodje ne bo nikoli pomoči stremeli. In oddaleč vidiš, tudi na predavanjih vas vidim, prave vodje se vas oddaleč vidi, ker ne stremite pomoči in ravno tisti naj bi dobil oblast, ki ne želi oblasti. Ki ne želi oblasti. In to so naravni lideri, naravni vodje. Ker kriminalci in zločinci težijo pomoči, bo nastala hujša tiranija, kot je bila za časa katerekoli monarhije ali oligarhije. Kar lahko vidimo v praksi. Draga ekipa, kaj se danes dogaja? Koliko otrok ima razne diagnoze? Koliko družin razpada? Koliko je raka po Sloveniji? Koliko je samomorov? Ob vsem luksuzu, ki ga imamo. A nismo tumasti? Povejte, a nismo tumasti? Jaz se veliko vprašam, a nismo res oni taki veliki tumljeni? Govorim za sebe. Vse imamo, kar rabimo. Absolutno vse, kar rabimo. Ampak smo se tak zaputali, ne reče Rusi, tak smo se zmedli, ker slepo sledimo, kar vidimo, kar slišimo, pa kar paše. Čas se bila reklama, paše. Bila reklama za jogurt, še, spomnite. In zato hvala vam, da lahko na en tak drugačen način poskušamo malo po malo raziskovati različne pristope k življenju. Zato rekel, čaki, to je teorija, kaj pa praksa? Mislim, da smo kar veliko stvari praktičnih opisali. Če imate pa kje za dodatke, za vprašati, da ne bomo predolgi, pa prosto dodajte, vprašajte, kako idejo. Verjamem pa, da dolgoročno, kamorkoli pridem, je ena izmed daleč najbolj smiselnih, praktičnih rešitev to, da boste ali pa bomo ljudje se v neke skupine povezovali, kjer bodo ljudje, ki imajo podobne interese, podobne motive, podobne vrednote, sodelovali in pa na tak način doprinašamo ostalim. Jer ne je prav, da brez politike ni gospodarstva. Politika je nujna, draga ekipa. Politika mora biti. Politika mora biti. In tudi vidite, nekje, ker se poskuša popolno anarhijo spostaviti. Anarhija bi bila možna. Veste, kje bi bila možna anarhija? Ne, marksizem pa zadeve, ki so te stvari spodbujene, bi bila možna, če bi bilo vseh nas 50 oziroma 150 oziroma 8 milijard na svetu svetih ljudi. Takrat ne rabiš nobene oblasti. In tudi v prvih obdobjih, v zlatih časih, Satja Juga je opisana v Vedah in tudi v Bibliji so opisi tega. Ni bilo potrebe po oblasti, ker so bili tako modri, tako sveti, da je vsak v svojem grmu živel, mediteral, in živel kot kralj. Narava je vsega dajala. Zdaj sem slišal primer, da je v zlatih časih, da niti ni deževalo po svetu. Ampak je samo po noč se je rosa spustila in glih prav namočila teritorij. Ne? In naslednji dan, lepo sonček, ne preveč, ne premal. Tako da, mojca pravi, eno so samo naše želje, drugo pa realnost. In tudi zato nisem pristaš anarhičnih pristopov, kjer, aha, nobenih zakonov, to ni dal nikjer nobenega rezultata. Sem pa pristaš tega, da so naravni više, etični, moralni, srčni zakoni, kjer pa ni v središču sentiment, kaj je po moje prav, ali pa kaj se ne zdi prav, ampak prav bomo pogledati v verzu, kjer ga smo brali, piše vrhovno bitje. Vrhovno bitje. Da je to vse, kar obstaja. To šalce je nekdo, naredil. Laptop, internet je nekdo povezal. In isto je rečeno, da ta svet je nekdo povezal, nekdo ga ohranja, nekdo ga vrti, nekdo ga oživlja. In zato je to osebo smiselno vprašati. Ej, kaj pa ti misliš? Ej, mala, kaj pa ti misliš? Poznate pesem. Ej, mala, še kadem. Ej, mala, še kadem. Ne vem, kaj ta še kadem pomeni, še danes. Ampak zato je treba vidite, avtorja pesmi vprašati, kaj pomeni še kadem. In isto je, vrhovno bitje,
svoj obitek i ta svijet smjerja. Zato rekli, tega ni, ok, razumem, če je prisotno še zavist, nepripravljenost, no, malo si še smotan, direktno rečeno, vse v redu. Ne. Njega vprašati, kako živeti, na kak način biti miren, zadovoljen, srečen. Niti pa vidite, ni treba veliko spraševati, preprosto je, so stvari že podane v literaturi. V srcih velikih ljudi, vprašati take ljudi, probati testirati, probati slediti, poživati pa procesu. Tiririririri, radeša, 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 rade, rade. Radeša, radeša, rade, rade. Zato pa rekli, kako je to možno, to vrhovno bitje, kjer ga opisuješ, da nam je takšna okoliščina dal. Zanič me kolega vprašal, kako lahko Bog to dopušča. Sem rekel, Bog te stvari dopušča, zakaj? Zato ker, ne vem, če ste opazili, ampak večina nas se vrti v začaranem krogu, kjer se človek uči hoditi, uči brati, uči pisati, avto, avtošola, 120 ur, 20 ur po parkirišču, pol se zalubi, ima se fino 2 meseca, pol 20 let, marsikaj trpi kokain v odnosih v zakonu, pa 40. Pol ima še kakšne druge izzive, pol nekje zboliš, pomreš in modrost pravi, da se stalno to ponavlja, stalno, vedno znova. In zato, ko je prej pisala Mojca, da so naše želje neki, neki pa ne, realnost. Realnost je takšno pravi spisje, da je tudi ta svet in te časi, v kjerih smo se znašli, kjer je velik pritisko, kjer je velik nasilja, kjer je velik posegov človeške pravice, da so izraz posebne milosti od zgori. Ker smo v kot stisteni, kjer se lahko v kot končno vprašaš, pa kaj je tega treba, pa koliko je to možno. Se pravi, človek veliko podzavestnih vprašanj v eter spušča. Velik. In odgovor za to je, da svet, v kjerem smo se znašli, da ni naše domače okolje. Kar ne pomeni, zdaj, da bom jaz tukaj, ne, probo se tam, sem spat cele dneve. Tablete za živce, pa spat, pa čakati, da me pobere. Pa, da bom šel v nebesa, pa v Božje carstvo, duhovni svet. Ne na tak način. Zato sem prej govoril. Vračam se domov, zrak je poln pomladnih toplih vetrov. Gora zeleni, tisoč rožic opotih cveti, najraje bi zapel in zavriskal sredi toplih gozdov. Saj zopet vračam se, duhovni svet domov. Ker se lahko preko situacije, v kateri smo, začnemo vračati k modrosti. In da se spomnemo, ljube duše, živ džago je v sanskritu. Dobro jutro, budženje, morgen, haribol. Zbudimo se in samo jest, pit, spat. Nikdar ni človek tak živel. Ni klubci, 21. stoletja pa za malo čokoladice, lizike, pizza, ho. In živimo kot budale. In modrost pravi, dajte, zbudite se, pridobivite duhovno znanje, spomnite se, kdo ste, kaj tukaj delate. In Sokrat je pisal dušo, vidite. On ni imel znanje o nadduši, velik. Imel je znanje o duši, znanje, zato je bil miren, ker ima znanje o večnosti. Nekdo, ki ima pa še o nadduši znanje, o vrhovnem, višjem, izvornem bitju, ki mu eni reče Allah, eni mu reče Jehova, eni mu rečejo Krishna, eni mu rečejo Veso. To je vse ena osebnost, draga ekipa. In on sam pravi, da je naš največji dobronamernik. Ker pa, preprosto, imamo željo mi živeti v Kali Tugi, kjer vsak po svoje rine z glavo skozit, je rekel on sicer, ljube duše, men se srce lomi. Ampak vam to omogočam, ker vas imam resnično rad in znak ljubezni je svobodo človeku pustiti. Ampak, jaz bom stalno imel eno uho. Jaz čeprav gor se po svoje zabavam,
z mojo družbo, s prijatelji, ne z ekipo, bo imel eno uho stalno moje odprto za vsako iskreno osebo, ki bo iskala znanje, dobroto, resnico, ki bo predana, ponižna, srčna in bom takoj, ko bom pokazala željo potem, da ponovno svoje življenje v zdrav kontekst postavi, poslal kočijo po njega, po njo v obliki literature, v obliki Facebook lekcij, v obliki ljudi, ki te bojo vedno znova presenečali in ti pa te vabijo. Prid. Tako da, hvala vam, da lahko na en tak lep način vsak dan sprot klepetamo o praktičnih temah, še posebej sem vesel vseh možnosti, kjer se v živo srečamo. Človek človeku je rekla mati Tereza. Tako da, hvala še enkrat za vse, kar delate, za svet okrog sebe. Če lahko kakorkoli asistiram, doprinašam, ste vedno dobrodošli. In pa se vidimo danes v Postojni, jutri v Štajerskem in konec tedna v Ljubljani, v Sevnici in tako naprej. Tako da lepo se imejte še naprej, samo naprej pa nikoli ne pozabite. Megla, tema, preprosto kaj treba narediti, kot tema. Ko velikrat vidite, kot teme okrog sebe, megle, prah. Kaj treba narediti? Samo prežgati luč. Luč prežgati. Lučko pržgati, luč znanja pržgati, luč dobrote, luč modrosti in pa luč svetosti. Tako da, lepo se imejte še naprej, želim vam krasen torek in pa vse dobro do naslednjega.